Pika Pika. Oh, Pikachu je mimo letal. Ja, ne? Wow. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Dobro jutro, dober dan. Zdaj pa, tako ste želeli, boste dobili našo novo dnevno rutino, ker enkrat smo jo že delali, ampak takrat je bilo čist drugače, ker smo še imeli vsi svoje službe, zdaj smo pa dejansko youtuberi. Kak poteka naše življenje kot youtuberi. Ja, tako gledam. In otroci so tudi malo večji. Evo, zdaj je ura neka čez 7. Toti mali žmigavec vedno nas prije zbuditi. Vse enako po konci nas zmeče, ker zuna že ratuje svetlo, ne, in njega to moti in se mora zbuditi. In gremo zdaj v dnevno, prvo kot prvo, direkt v dnevno, ali grem jaz za njega v dnevno, ali gre Sanja za njega v dnevno, pa mu moraš obvezno risanke prežgati, da bo on se nagledal risank in dobi zravno za pit, ne vem, zdaj za neki spis do Lukasovo flašo, štelamo risanke. To je prvi korak našega jutranjega življenja. Kaj boš gledal? Nikija, evo, to je njegov. Kaj boš gledal? Medo! Medo, evo. Evo, našo medeka. To, super. Vezno, da ne pozabimo naši ribici prežgati lučko. Hranice za našega velikega požeruha. Dober tek. Zdaj, ko so pa mali zrihtani, Sančo še šla malega previt. Kiki pa še samo skoči pod tuš. O, lejte, pogledajte. Nove majčke na kikifamily.shop. Ne pozabi počekirati. Mali ga je pa mamica že zrihtala, ne, pa ga dala med igrače. Ti se že igraš, Lukas? In na polno, ne? Skuštrana, zjutraj, že zgodaj, zjutraj. Tak so pol mamice, ne? Ko je treba za dva otroka zjutraj poskrbeti. Oja, ura je že 9, v glavnem, kaj smo delali mi tudi 2 ure. Sanja še kar nekaj pospravila, jaz še tudi vlačim levo desno, pa oblačim, pa vse vidite, kako smo se zrihtali, še nismo zrihtali, bi so Liamčka še moramo oblečel, sama šla mi zela oblečit. Pa zrihtat, Lukas je, še bomo pa verjetno razmišljali o kosili, pa v trgovino moramo iti, ker je čist prazen hladilnik, hušiš! Liam, sam zobe mijo, boš pokazal ti gledalcem? Ja. Ja, kak zobe mijaš tak? Skup zobe pa pomijaj. Žiga, žaga, levo, desno. Tak, priden, vantek si lepo zobe mija. Takle, zdaj, ko so otroci zrihtani, pa to vse bolj na grobo porihtano zjutraj, stuširani, oblečeni, zrihtani, pici, kato, kiki dobiva malo bolj energije, tako vidite. Se vsedem za računalnik, vsako jutro naredim predračune za vas, za naše drage fene. Zrihtamo predračune, vam pošljemo, da lahko vi plačete in dobite pakete. In to bi naj bilo to, to je tako v bistvu naša jutranja rutina na nek način. Vse še nadaljuje, še gre Sanja zelo narediti za jest. Tako da zdaj še bo Kiki zrihtal to vse skupo, lahko gremo jest. Pa bomo videli, kako bomo z dnevom dalje. Še pa moramo fasen go nabaviti. Kaj bomo izbrala, draga? Moja draga, tako dobro kosilo naredila. Njam, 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 njam. Zdaj smo že ga pol pojedli. Tako je bilo dobro, nisem se mogel upreti. Svejte, tako je tako dobro kosilo, ne, moraš počakati. Mali še se tako najel, smo ga napojitrali. Imaš dobro kosilo, zdaj pa hidro čiče pa popapaj. Pokaži gledalcem, kako papaš. Ljudi, ki smo zdaj mi dva? Znaš povejati, kaj delamo? Ja, ja, Pikachu išal. Išemo Pikachuja, ne? Ja, čiči uliš. Čičil si iskal? Ja. Kako bomo pa Pikachu je poklicala? Pikachu. Pa zaderi se, zaderi se. Pikachu! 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 Ni Pikachuja. Mogoče ga bomo pa na Pokemon Go je ulovila. Ja, na Pokemon Go je špilava mi dva zdaj tule Pokemone. Evo. Evo, en se nam je že prikazal, pa ekipa, raketa. Me lahko to date na igreci, pa lahko špilamo skupaj, pa si pošilamo darila. Lejte, lejte, lejte se to, lejte se to. Tja, to tja. Tota smo mi dva. Stisni tam desno, pod Pokemona. O, superca, pokazal se nama je. A ti se mora samo stati, da ga bo video ležje. To je ziher. Pokemon je. Ga bomo ulovila. O, Pokemon. Ne, vun je skočil. Ne, zdaj pa nama pobegnu. Pokemon nama je všel. Dalje moramo iti loviti druge Pokemone. Mogoče nama bo uspelo.
vi pa kar dodajte, evo tule se čez cel ekran pokazalo, lahko kar dodate normalno, pa gremo špilat skupaj Pokemona, kjer ga pač špilate. Lovi. O! Ulovil si Pokemona! Jej! Še bom lovila, še bom lovila. Točno tako, ok, stisni. Lajte ljudi, Liama pa Pokemona, le pri pogled. Pri pogled. Kaj boš na hrano? Stisni hrano. Evo, pa vrži. O, ima bolj blizu. Ima bolj blizu njega, da bom Liamu lahko dal. Ti je dober. O, njom. Kak si ga nafutral, lejte našega Pokemona. Evo, kak je veliki proti Liamu, ko stoji. To je Liam, to je pa Pokemon. Še zadere Pikachu. Prišel je Pikachu, hitro pri pogledat. Pikachu, jaz si doklical, si videl zdaj? Ja. Kaj ga gremo nafutrat? Bomo mu dala, čak gremo bolj blizu. Ker je taki mali, ne? Takle. Lej, kak je mali, tu je, viš kak je mali proti tebi. Kam boš to bom možda, banane. O, pa je popapal. Supeca, lej, za ljubo se je. Srčka je dobo, si videl, kak te ima rad? Carte ga tam na travi. Tvoj, tak. Mi smo zelo v zasedi. Zelo cajt čakamo, Pikachu je, da bo preletal mimo. Enga smo že ulovila, zdaj še hrabima več. Evo, tu ponavadi Pikachu je laufa, levo, desno, naprej pa naze. Jel, Liam? Mi ja to vema, ker smo dobra Pokemon trenera. Je še kjeri taki Pokemon trener, tako smo mi dva like za toti video, hitro. Mi ja ono vidi, tiho. Lejte, zdaj se cajtko mi dva čakama, ne, na Pokemone. Nove kratke majčke Kiki Family so zunaj. Če še ne vete, idite se počekirat na kikifamily.shop, vzami se svojo. Ali pa če želite med poloverčka, je pa taki low-key logo, prav izšivan ven. Imamo tudi v otroški velikosti. Ki? Si vijo tam? Pikachu je tam. Pikachu? Tako da moramo se biti tiho, ne? Super. Čakaj, jaz grem preveriti, vredi. Boš to počakal? Ok, a ti gre pogledam. Kje je Pikachu? Liam se je lepo skril, ne? Superca, čista desetka. Ni Pikachu, je še moramo, malo še moramo počakati. Le, tam bo. Tam bo ziher peleto. Glej. Pika. Pikachu je mimo leto. Lej, si videl Pikachuja, tudi ja je letal. Si videl Pikachuja? Ja, ne? Pikachuja nismo samo na telefoni srečali, ampak tudi v divini so. En like za toti video, to pa je zelo do... Na zdraje, to pa je zelo dobro skrivališče, ne? Dio, za mi dva grema, ne? Dio. Dio. Tak, zdaj smo mi dva eno postolovščino kratko dala skos. Videla smo Pikachuja, enega smo celo nafutrala. In zdaj pa gremo mi dva lepo proti domu se igrati z Liamovimi novimi loparjami, ne? Hoho, pa smo z Liamčkom prišla iz postolovščine. Naj ti Liam povej, da je ulovil Pikachuja. Ja, pa božal ga je. Pa hrano ga je. Z ananasom. Kaj pa mami dela? Peče tortico. Torto dela mami. Za kjero mami? Za mojo mami. Ker moja mama jutri stara 48 let. Gremo se loti tortice. Bo Liamček pomagal, ne? Tortico delati. Kak je Liam pridn, ha? Ti si taki pridn. Liam kar hitro zagrave, pa kar prežge, če ne, kar zran skučiš. To je navarno. Pridni naši fantek. Vsak se špila v svojem koti. Že, čeli smeško naši. Lej, kakšta pridna popovdanski spanec s bratecom, ne? Badva skup zaspančkala pa gledala risanke. Tak da, ludeki, Sančola dela tortico do konca, jo bo zrihtala v nulo. Dan se pa tak bliža zelo počasi konci. Sančola je umagala zelo tule, notri v pojsece. V Liamu, v pojsece je šla ajat. Če bojo mislila, da sem Lena. Tako jo.
No, se ne. Dan se bliža k konci, druga namo več naredili, ko malo bomo še levo desno, mogoče še bomo kaj smuknili ven, mogoče še bomo malo šli ven na obisk dedeku pa babici od Lijama. In ja, dan se bo končal, malo umijemo zvečer, jih vržemo v pojslo, da zaspita, jih pocartamo, polupčkamo, mi dva pa ponavadi zvečer okoli 8 štartama stream na Trovoto, večinoma streamamo na Trovoto, tak se bolj naj dan konča. Tak da ja, hvala, da ste gledali naši vlog. Kaj te za Sanja? Lakate, komentirajte naš video, pa ne pozabiti počekirati kikifamily.shop nove majce, legendarne majce, nabavi si jo in vidimo se v naslednjem vlogi, do takrat pa Kiki Family vas pa rad, ajde, čau! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald, it took me forever to find you. 'Cause when it's all over